Gledate oddajo Klepet ob kavi. Doživela sem spontani splav. Veliko, veliko let nazaj je bilo to in nisem tega skrivala. Takrat sem se dejansko odprla, povedala sem ženskam in ugotovila sem, da nas je nemalo. Ugotovila sem, da ima ogromno žensk izkušnjo spontanega splava. In prav vse se sprašujemo takrat, kaj sem naredila narobe. A bi lahko to preprečila? In takrat te vsi mirijo in vsi to lažijo v smislu, lej, to se pač zgodi. Ampak, a se res pač zgodi? Ali je zadaj tega kaj, kar ne vemo? Današnji pogovor bo vsekakor odprl oči mnogim. Kajti Jelena Dimitrijevič, ki je moja današnja gostja, bo zaupala veliko, veliko odkritje, ki je povezano z italijanskim zdravnikom, raziskovalcem, dr. Montanarjem. Tako, Montanari, on je v bistvu znanstvenik, farmacevt tudi. In se že 15 let skupaj z ženo v bistvu raziskujeta to področje, nekako ste prišla do tega, da raziskujeta mikronanodelce tistih toksičnih snovi, težkih kovin, tudi v samih tkivih organih, celicah, ampak hkrati tudi v cepivih. Potem ste tudi postala zelo znana. Zdaj je ena represija ravno zaradi tega, ker marsikaj ste odkrila tudi, kar ne bi smelo biti v samih cepivih. In dejansko 15 let raziskujeta tudi to področje, kako dejansko vplivajo vse tiste toksične snovi tudi na naše zdravje, hkrati tudi, ko govorimo o nosečnicah, tudi o tistih spontanih splavih in so rezultati katastrofalni. Ona dva sta dejansko, oziroma on je dejansko, kaj, zarodke splavljene, ali kaj so v bistvu gledali? Je takole, tudi nekateri zarodki, tudi recimo so pol testirali tudi same nosečnice, hkrati tudi otroke, ki so zelo hitro po porodu, ko so se rodili, že umrli. In potem so bile avtopsije, tudi ta analize, spektrometrijo on uporablja pri tem postopku, so pol ugotavljali, kakšna je sestava, ali težki kovin, ali drugih toksičnih snovi v samih celicah, v tkivih, ali so to možgani, srce, jetra, ledvice in tako dalje. In pol so ugotavljali, kaj se tam nahaja in so res neverjetni rezultati. Recimo, najprej govorimo o Italiji, ker je tudi ta znanstvenik iz Italije in v Modeni tudi ima tudi ta nek center. Dejansko tudi se zavedamo, ker dosti se je govorilo tudi v Italiji letošnje leto in ravno to področje Lombardije in tako dalje, tam je tudi ogromno onesnaženja. In potem je delo ene preiskave oziroma se rodijo tudi otrok, ki je umrl 8,5 ur po porodu in so ugotovili, tudi patologe hitro ugotovijo, recimo so bile deformacije samih nog, rok, tudi težava bila ta, da so ugotovili otroku, se pravi, ki se je rodil, je že imel eno vrsto levkemije. Se pravi, take modre mehurje tudi imel po celem telesu in je res grozljiva bila slika. In potem je patolog poklical doktora Montanarja in so naredili analizo in je pol ugotovil, da dejansko v tem območju, v katerem je mama dejansko živela, to je na 60 km od Modene, so on je raziskoval, kaj se nahaja v zraku, katere težke kovine in toksini in točno cel ta spekter je našel pri tem otroku. Mamo, ko so analizirali, mama je bila popolnoma čista. Mama je bila zdrava, ni imela nikakršnih snovi, nikakršnih delcev, kar je bilo zelo čudno, kako otrok, da je imel toliko velik teh strupenih snovi, mama pa nič. In pol so se začela tudi zastavljati vprašanja, narejeno je na tisoče, on ima res, res ogromno teh primerov, študijsko je to zelo dobro narejeno, tako da v bistvu teh primerov je res veliko, ampak je začel povezovati te stvari. Se pravi, to, kar je v zraku, če mi to vdihujemo, tudi ne samo mi, mislim, tudi nosečnice, ko govorimo o splavih, v bistvu to vse pride v naše telo. In če mi nimamo pravega razstrupljevalnega sistema, če je preveč teh toksinov, ker ko govorimo o toksičnosti, zmeri govorimo, res se nahajamo v toksični juhi, ker to je zrak je onesnažen, voda je onesnažena, tudi so zdravila, cepiva, obleke, ki jih nosimo, stanovanja, v katerih živimo, tudi recimo elektrosmog, ogromno je toksinov povsod. In zdaj telo ima to sposobnost, da se razstruplja samo, ampak nažalost, ko ta količina toksinov preseže na normalno mejo, enostavno telo nekje to nabira. In on je tudi ugotovil, da recimo splav se vedno, ampak vedno zgodi, ko se ta prenos v placento tudi do otroka, tistih težkih kovin z mame na otroka, zgodi v zgodnji nosečnosti, se pravi, ko govorimo o embriju, o zarodku. Če pa se zgodijo recimo tiste kopičenje teh toksinov in težkih kovin,
takrat, ko se otrok razvija, recimo, če je fetus, takrat se zgodijo poškodbe tako, da otrok zboli. Se pravi, ni nujno, da bo tako izbolel po porodu, ampak se bo nekje to kopičilo in on tudi razlaga, kako to poteka. To ni samo en element, ni recimo svinec, ki se kopiči nekje v telesu, ampak se ustvari ena taka posebna forma, ena kristalizacija teh elementov, ki enostavno telo ne more tega več izločiti iz telesa, ne more sploh razložiti nikak, razstaviti na manjše delce in izločiti iz telesa, ampak se nekje shranjuje in zadržuje v telesu, a to pri nekaterem organu. In on je rekel, to so njegove besede, v bistvu taka ena kombinacija, ki se nahaja v telesu, ki povzroča tudi vnetja, vedno bo postala rak. Vedno. Meni so bile take pretresljive te besede, najprej to za splav, da se bo zagotovo zgodil, če se to prenese v takih enih velikih količinah na zarodka, hkrati pa se bo razvila bolezen, ampak jaz ne rečem, to ne bo sam rak. To bo sprememba na, tudi lahko so autoimune bolezni, lahko je marsikaj drugega. Tako. To dejansko pomeni, da je spontani splav na nek način razstrupljanje za žensko. Tako je, ja. Pač tako je. To so to po njegovih ugotovitvah, pač gre za to zadevo. Za strupljeno telo pa tudi sami se zavedamo. Ko govorimo o toksičnosti in ko govorimo o bolezni, vedno rečemo vzrok za bolezni je toksičnost telesa. Zaradi tega toliko poudarjamo to razstrupljanje. In pri splavih večinoma gre za to, da je telo ženske bilo toliko zastrupljeno, da enostavno se preneslo na otroka in ženska je očiščena. In zaradi tega on pravi takole, v praksi, čeprav so statistika malo drugačna, ki jo vodijo zdravniki, ampak on v praksi pravi, ženska, ki recimo doživi enkrat splav, pa še enkrat doživi splav, pa še enkrat, trikrat recimo, četrtič pa se rodi popolnoma zdrav otrok. To pomeni, da oni trije prej so očistili mamo, zdaj se ustvarijo prostor, ki je tak idealen za razvoj otroka in potem četrti otrok normalno raste in se razvije in se rodi. Wow. Ja. Wow. Sama, ko sem imela spontani splav, če pogledam, kako sem živela prej, tega je res ogromno let nazaj, ampak če pogledam, vem, absolutno, popolnoma mi je jasno, da sem bila dejansko polna toksinov. Ampak, če bi mi to takrat nekdo povedal, mislim, jaz bi se pripravila, mislim, na to nosečnost za mojo čudovito, lepo, malo punčko, jaz sem se res 2 leti prej pripravljala, ampak, v smislu razstrupljanja, ampak noben ti tega ne pove, že prej. In, ko sem govorila ljudem, aha, ja, ok, vrejo 2 leti sem se pripravljala, so bili si juni, halo, ja, mama mogoče neha kaditi, preden bo zanosila. Tako, to je največ, kar se pa naredi. Mogoče bo nehala alkohol pit. In to je to, tukaj se končajo. Strupov pa je povsod. Ja, o tem se premalo govori, koliko je teh strupov. Jaz recimo tudi, ko delam analize svojih strank, svinec v Sloveniji, to je, skoraj vsi ga imajo v presežku, živo srebro, ne vem, kadmi, karkoli, tega je res veliko in to je, na to je treba res paziti. In on je tudi rekel, še en primer je nekako v tem intervjuju, ki ga je imel, je izpostavil, tudi recimo fantek, ko je bil 5 let stari, umrl, zbolel je drugače za možganskim rakom, in so takrat starši, ker so poznali, s čem se tudi ukvarja, v bistvu dali, da se analizirajo njegovi možgani. In potem je ta mali je živel tudi v tem, oziroma mami pol, najprej kot nosečnica, potem pa on dejansko na področju v Italiji, kjer je največja evropska talilnica, se pravi, strupove tam ogromno ljudi tam zboli tudi za različnimi boleznimi. In dejansko je v bistvu se zgodilo to, da je tudi otrok bil zastrupljen. To je ta primer, recimo, ko se prenesejo na sam fetus določene toksične snovi in potem otrok zboli. In potem se sprašuje, ja, v bogi kaj, pa kaj je on zdaj grešil v življenju, da je zdaj dobil raka, recimo. Ampak gre se za to, da že v tem postopku, ko otrok raste v maternici, da se zgodijo spremembe, ki niso najbolj optimalne, tudi na celični ravni. In ko je ugotovil, ko je naredil to analizo s spektrometrijo, elektronskim mikroskopom tudi, potem je videl v možganih oziroma v tom glioblastomu, tistem samem raku, cel ta spektar te talilnice. Se pravi, vsi strupi, ki so bili v tem okolju, so dejansko bili prisotni v telesu tega otroka, v
tudi v njegovih možganih. Je mogoče to potem razlog, zakaj je cel narod v bistvu vedno bolj bolan? Ja. Zaradi tega, ker so mame vedno bolj zastrupljene in ja. Nezdravo telo ne more zdravega otroka na svet spraviti. Tako, to je točno tako. Narava poskrbi na tak način, da se zgodi splav, če so res hude okvare prisotne, če pa ne, potem se pol to razvije kot bolezen, ampak enostavno pa živimo v takem času, da res moramo poskrbeti za to, moramo poskrbeti za razstrupljene mamice, tiste ženske v bistvu, ki se odločajo za nosečnost, bi res morale kot ti razmišljati o tem vnaprej in se pripraviti svoje telo, se zavedati, kaj je potrebno narediti, da pol ni takih komplikacij, ker to na koncu recimo tudi, če otrok preživi na nek način, pa se rodi, pa pol ima hude bolezni, to je taka obremenitev in za otroka in za tiste starše in ni fajn. Mislim, da je ena izmed takih zelo bolečih zadev v tem področju, recimo medicine, zdravstva, ta, da včasih ženska, ki ne more zanositi, nimajo odgovora, zakaj ne. Gledajo in je na vseh nivojih vse BP, vse v redu, pa se kar ne zgodi. Oziroma, ko se zgodi, pride do splava in tudi rečejo, ne vidimo nobenih razlogov dejansko. Torej, tukaj je zdaj razlog, to je toksemija. Ja, tako je, ja. Ja, tega v bistvu, kdo to meri? Če greš zdravniku in se potožiš, da recimo ne možeš zanositi, ne rečem, da to je edini razlog, so nekateri drugi razlogi še, pa tudi psihične narave in tako dalje, tudi tega ne smemo zdaj eliminirati. Ampak hočem reči, da v bistvu, a ti bo zdravnik naredil urinski test težkih kovin? Ne, absolutno ne. Bo rekel, aha, kako se prehranjujete, v redu, imate vse tiste nutriente, ki so mogoče nujno potrebne, naredijo krvne teste in tako dalje, niso prisotna mogoče taka tipična močna vnetja v telesu, ki se kažejo po njihovih testih, ker vemo, da spet niso tok natančni in šele takrat, ko se začne huda stvar razvijati v telesu, se vidijo mogoče, kakšne ta simptomatika tudi pokaže svoje. Ampak hočem reči, da v bistvu tiste tudi pomembnih stvari ne preverjajo. To je težava, definitivno. Za ženske, ki so noseče, v nosečnosti se torej ne razstrupljamo, ker to gre na zarodek. Tako je. Ja. Se pravi, prej je treba. Tako je, prej je treba. V bistvu pri razstrupljenju gre za to, kot sem že večkrat tudi v oddaji Klepet ob kavi omenila, telo se razstruplja samo, ampak s tem, da ko se preseže ta količina toksičnih snovi, to je tudi v povezavi, recimo, ne vem, če naše razstrupljevalni organi ne more več optimalno delovati in jetra in ledvice in pljuča in črevesje in koža, takrat se nekako to shranjuje nekje, vrača se prek ledvic pol v limfni sistem, limfa to ne more spraviti ven iz telesa in tako dalje. In iz tega razloga dejansko je treba pomagati telesu in pomagamo mu tako, da začnemo spreminjati tudi prehranjevalne navade, izognemo se uživanju živil živalskega izvora, procesirane hrane, alkoholu, kajenju, takim stvarem. Začnemo uživati res bazično hrano, ker tudi toksini ustvarjajo kislo okolje, kar tudi lahko pelje v različne bolezni. Veliko sadja, zelenjave in tako dalje. Pomagamo si tudi z različnimi dobrimi rastlinami. Recimo jaz vem, da pri vas imate tudi tisto eko zelenje, ki so različne tiste trave, fantastične, recimo ogromno klorofila, ogromno tih stvari, ki delajo bazično telo, tudi čistijo telo toksične snovi. Jetra je treba rastrupati, tudi črevesje je treba rastrupati, tudi vem, da imate tale začiščenja, ne? Jeter in črevesja. Zelo dober je, lahko je tudi, ne vem kakšen, zeolit, glina, odvisno, šisandra je recimo fantastična in tako dalje, ogromno je teh rastlin, ki nam lahko pomagajo. Ampak ni pa, osnova... ni pa samo ena, ne? Ne, ker veliko ljudi reče, aha, zdaj pa je rekla, da se razstrupljam, aha, zdaj grem pa na 14-dnevno kuro in bom 14 dni to pa in pa bo vredo. Ja, tako je. Pa tudi se spomnim, zdaj sem se spomnila tudi recimo tole nočno popravilo, se pravi, alge so fantastične za razstrupljanje, tako da vsak posameznik bo našel neki zas. Če ima kakšno pomankanje določenih nutrientov, takrat mora tudi pogledati, kakšna rastlina bo zanj najbolj primerna. Ampak osnova je res pravilna prehrana, pravilen način življenja. Ne samo tako pri hrani, ampak dejansko tudi so kakšne masaže, ki tudi spravijo tudi limfni pretok, boljši telovadba, da smo res v naravi na soncu, dihanje je izjemno pomembno, s tem se ful razstrupljamo, kakšne dobre dihalne vaje. So zelo dobrodošli, ampak tudi na psihični ravni. Tako. Spontani splav, ali ga lahko preprečimo, je tudi naziv novice, ki se nahaja na klepetobkavi.si. Sicer pa, ja, jaz osebno sem se lotila z kupom zelenih stvari, od alg, trav, vsega možnega zelenega.
seveda za osnovo lokalno sezonsko ekološko tako je, točno hrano. Tako. Uh-huh. Potem pa vem, da sem alk, vem, da sem zelo veliko uživala. Res, uh-huh, ono po 15 kapsul nujno na dan. Tako. Tak, orng konkretno. Uh-huh. B vitamine vem, da so mi ogromno, da mi jih je primankovalo. Tudi, ja. Potem vem, črevesja, jetra, vse te zadeve. Mislim, res sem uživala ene 10-15 zadev, pa tudi dobre tonike z različnimi zadevami, pa krepit, ledvica. Pa v bistvu sem se tudi fizično dosti pripravila v smislu kondicije. Ja, ja. Ker je naporna nosečnost za telo, itak, veliko kil daš gor in porod je cel maraton. Mislim, moraš biti kar pripravljen, no? Ja, absolutno. Je. Ker v bistvu gre se res za celostno obravnavo, kot vedno. Ne samo ena stvar, ne samo prehrana, pa malo bomo nekaj poštimali, ampak res moramo videti, a se že soočamo s kakšnimi zdravstvenimi težavami, ker kako tudi vemo, da smo zastrupljeni takrat, ko imunski sistem ne deluje najboljše, ni dobre obrambe, zelo smo pogosto prehlajeni, imamo gripe, smo utrujeni, tudi kronično utrujeni, recimo glavoboli se dosti krat pojavljajo, alergije različnega tipa, autoimune bolezni. To je vse znak, da telo je prepolno tistih toksinov. Ali obsojam, ali je mogoče res kaj na tem, ampak ok, veš, da zdaj sem važna, ne? Fajn sem se pripravila, pa super, je bilo vse skupaj, pa doma sem rodila, ne? Čestitke, ja, zdaj se važim, ampak vendarle, zadnjič mi imamo skupino ozaveščene mamice, vabljeni vsi, da se pridružite, tisti, ki imate to, ampak zadnjič je na eni drugi skupini ena objavila, ja, imam to bolezen, te težave in zdaj bi pa rada je zanosila. In mi je bilo uno, čakaj malo ženska, de sama sebe poštimi, ne moreš, če nisi v popolnem stanju, biti pripravljen na to, da bo še eno osebo pripelo na ta svet. Yeah. A je to obsojenje, je mogoče to grdo rečeno, ker mi ven meče zato, ker sem se jaz pripravila pa potrudila, ali bi glede na vse, kar si prebrala in raziskave, bilo to tako v smislu, da moraš biti v top zdravju, da daš naprej? Ja, mislim, 100% maksimalno, idealno ne more biti, tega se tudi zavedamo, ampak definitivno se tudi ženske morajo bolj zavedati, v kakšnem stanju njihovo telo, ker narava jih bo sama opozorila, ali bo to splav, ali bo recimo nezmožnost, da zanosimo, ker to se tudi tršuje na tak način. Tako da v bistvu te skupine, ki jih ti imaš, so lahko eno varno okolje, ker ti lahko ženski ponudaš tudi ta vpogled. Pa je rečeš, veš kaj, te in te korake treba narediti, jaz ti želim najboljše tudi za tvojega otroka. Do takih in takih informacij smo prišli, če rabiš kakšno pomoč, tukaj smo za pomagati. Ker marsikdo se res tega ne zaveda. Mogoče neki poslušajo pa preslišijo, kakšne stvari niso pripravljene za določene zadeve. Tudi je sama izkušnja tle zemljske, veš, kakšne so izkušnje. Včasih moraš iti skozi izkušnjo splava, da bi pol pogruntal, kaj se dejansko dogaja, da bi popravil mogoče to. Tako da ja, več stvari, ampak definitivno to drži. Je treba opozoriti tudi te ženske, ki želijo zanositi, da najprej naredijo nekaj na svojem telesu, poskrbijo zase, potem pa bo tudi lep, zdrav otrok prišel na ta svet. Kar se zdi super pomembno. Krasno, hvala za vse te informacije. Če bojo želele ženske še naprej raziskovati, to je doktor Montanari. Montanari, tako je, ja. Tako, doktor Montanari in pa več informacij torej tudi na klepet@kavi.si. Tako da, evo, preden se torej odločimo za kreacijo novega življenja, dajmo poskrbeti zase, iti na kašen pregled, tak holističen, tudi Jelena izvaja takšne preglede in potem odlično konkretno podpreti svoje telo in na takšen način potem se izognemo že vnaprej vsem težavam, ki se more biti lahko zgodijo. In v današnjih časih, nažalost, je vseh teh primerov zelo, zelo veliko.